Kaj pa delajo ona dva? Učila sta, da povem, da sta fena. A, res, kaj bo hvala. Debelca juniorja. Jaz niti ne. Nisem, da... Pač... Femiči, barara. Si bibli, barara. Femiči. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Ja, kdo ima rojsen dan? Kdo ima rojsen dan? Te dva, 20 let nosijo, vse najboljše te dva. Vse najboljše za tvoj rojsni dan. Vse najboljše, rada te imam. Kakor angeli z neba. V srcu te bom čuvala. Još jedan put. Gremo. Dobro, pa sam pogledaj ponudbo spodi. Vse najboljše. Dobar dan, jaz sem Rajmond Debevec, športni strelec. Živjo. Zdravo, Rajmond. Takoj ste podarili športni strelec, ne samo strelec, ali tudi strelec? Samo športni strelec. Niti lovec, niti ubijalec ali kaj podobnega. Ampak je kdaj padla ponudba, ne vem, strani slovenske vojske ali pa obveščevalne službe, Rajmond, rabimo vas? Ne, bil sem tudi. Jaz sem sicer služil še jugoslovansko vojsko, hotel sem biti nevaden... Navadna pešadija, ne? Pehota po slovensko, ampak so me dali med veziste. In kaj to pomeni? Enač niso hotli mojih spretnosti in sposobnosti. A je bila kakšna snajper enota, ostrostrelska? Ja, so obstajale, seveda. Ja. In tja vas niso dali? Ne. Ker niso vedli, ali vi niste hotli, ali... Ne vem, mogoče so preverjali vnaprej, včasih je bila ta vojska... pač, da so imeli so kontra obaveštajno, ne, sprem proti obveščevalno službo, verjetno so preverjali kadre, mogoče nisem bil primeren. Zanimivo, jaz bi rekel, da ste zelo primerni. Ja. Za take stvari. Ok, že kar zanimivo si kle na začetku, takoj na mizi, športna puška, po čem se razlikuje, ker to ni zračna puška, ne? Za lajke, ker jaz nimam pojma, recimo. Po čem bi lahko sklepil, da ni zračna, ker vidim, da se nasmihaste, ker bi mi to moglo biti kao jasno že iz tega, kar vidim, ampak resnici nimam pojma, ne? Ja, zračna puška strelja na, pač na te diabole brez... pogona na smodnik, ne? To pomeni, da ima nek drugačen sistem, torej se strelja na predkomprimiran zrak, se pravi zrak, ki se ga stisne na 200 barov in to potem požene zračen metek. Ta pa ima zaklep, ker se ustavi naboj polnjen smodnikom v tulcu, ne, zato je tista ročica tamle, ki se vidi. Uh-huh. To je prva razlika od zračne puške. Ne vidi se pa recimo razlike med to malo kalibrsko ali pa veliko kalibrsko, s katero tudi streljam, ker je pač, tako kot sem rekel, ne, polnjen je smodniško in tako naprej, ročica zaklepa je enaka, pač samo kaliber cevi je malce večji. Kaj pa, tole je 22 kaliber, kaj pa, kjer je pa veliko kaliberska, s kjer streljate? Ni prav dost večji kaliber, je pa tulc precej večji, ker je treba veliko več polnjenja. 6BR se imenuje kaliber, se pravi, malo kaliberska je 5,6 mm, ja. Veliko kaliberska se začne pa pri 6. Streljamo seveda najraž s temi najmanjšimi dovoljenimi kalibri, to je 6 mm, zaradi odsuna, ker je veliko število strelov in pač... Za enkrat ustreliti ali pa dvakrat, kar lovc naredi, ali pa v primerjavi z nami, ko smo streljali trojni položaj, ko je bilo najmanj 150 strelov, včasih smo streljali z večjimi kalibri 308 in sem imel skozi glavo bole zaradi tega. Tako da je pa to tudi rama boli pol? Ma niti ne, rama ne, ker je pač to dobro upeto vse in pač tako so zbalansirane te puške, precej težke, da mal ublažijo ta odsun. Zakaj so manjše kaliberske bolj zabavne? Ne, bolj zabavne, ampak lažje je streljati zaradi odsuna. Pa še posebej vedno delajo preizkuse ti proizvajalci municije, balistične preizkuse, kater kaliber pa kakšna oblika zrna se najboljš obnaša v vetrovnih razmerah, recimo. A šrot vas ni bankol zanimal? Ne. Ne? Ne, sem pa, imam pa prijatelje, športne strelce,
na leteče tarče in sem se preizkusil tudi pač ustreliti parkrat, ampak ni to zame, ker tam je treba biti dinamičen, pač tarča se premika, jaz sem po meru poklical to letečo tarčo, ne, prek mikrofona, a tarča je zletela in meni je šla sem glava, gor sem gledal, ki je ta v narekovaji golob, ne, puška je postala primer. Ne. A imamo koga dobrega v tema pri nas? Angleži pa Francozi vem, da imajo močne ekipe. Na leteče tarče. Ja, imeli smo v Londonu, kjer sem jaz v svojo zadnjo kolajno, je bil Maček Boštjan tudi pač za las izgrešil finale. Mislim, da je bil sedmi. Ko globe, jaz ti bi mogel to enkrat iti streljati. To je Šibroko, no? Ni. Ja, Šibro je. Šibroko, ja, ampak zdaj ni več korektno govoriti na golobe, ne? Ker je to šport, aha, ne, ampak kaj, na leteče tarče. Na leteče tarče. Zaradi premijeja? Ne, takrat, če ni bil, prime minister, ampak pravim korektno, ne maramo povezave z kakšnimi pač nešportnimi zadevami. Ne. Prej se rekli, da ste 150 streljali, da ste imeli glavobole, kaj, od zvoka, od pokov? Ali? Ja, od teh mikro udarcev, no, mikro, le, nekateri jim reče tudi makro, ne, pač, to so pač le stresi, pa tenzija je vsakeč, ti nategnete vratne mišice in tako naprej, se zato imam tudi zdaj verjetno zato, ne, po 50 letih malo težav, tudi degenerativne spremembe v vratu, tako da malo težje se obračam levo, desno. In kaj pomeni to za kariero Raimonda Debevca? Ja, nič, ne, jaz sem že upokojenc. Čeprav sem še vedno športni strelc, sem samo še amaterski športni strelc, prej sem bil poklicni pripadnik športne enote Slovenske vojske od leta 91 in sem tudi prvi, ko sem dočakal penzijo in verjetno tudi zadnji, ko sem dočakal penzijo kot aktivni zaposlen v športni enoti. Stalno sem izpolnjeval pogoje, to je najmanj mednarodni razred. Ampak strelstvo je le malce specifičen šport, ne predstavljam si, da bi kakšen atlet lahko pri 60 letih še vedno tako hitro tekel. Dobro, šahiz bi lahko bil recimo tak, ne? Ali pa balinar bi tudi šlo. Tudi, ne? ja. Če je mirna rokca. Ja. Kaj pa je doping v športnem strelstvu, ker vem, da prvi zabeležen doping na olimpijskih igrah je bil nekdo izločen, ko je spil vrček piva. Mislim, da v Pikadu celo, nekem tem isto natančnem in mu niso priznali medalje. A pri vas je, so kakšni dopingi bili? To je fake news, ne. Pikado ni olimpijski šport. Pa nekaj drugega strelskega, bom prav pogledal. Ne, v bistvu alkohol ni na doping listi, ne, ker ne pomaga, ne. V bistvu ja, mogoče pač ta stari rek, ne, rum za pogum, pivce za živce, ja, ampak glede natančnosti, zato je recimo prepovedano, ni dovoljeno piti alkohola pa voziti, zato ker ti se presoja za megli, ne vidiš dobro, ne reagiraš v pravem trenutku, tako naprej pač ta fina mehanika z alkoholom je skregana. Torej, doping lista v strelstvu je klasična, tako kot za vse športe, imamo pa dodano, poleg nekaterih drugih športov, še beta blokerje. Beta blokerji so pa zdravila za visok pritisk. Mi se moramo skulirati, ne? Pač v trenutku, ko je treba biti super natančen in ko se zavedaš, da so ti streli odločilni, da še postava svetovni prvak ali olimpijski prvak, seveda roka zadrhti, ne? Srček začne delati, puls se dvigne, to ni dobro za umirjanje puške. Beta blokeri so pa ravno stvar, ki to prepreči, ne? Torej v trenutku vzburjenja, da bi se ti to zgodilo. Ne? In seveda je to prepovedano. Ne? So pa res dobili na beta blokerje v Pekingu na olimpijskih igrah Severnega Korejca, ki je dve kolajni osvojen, je obe zgubil. Najbrž, pač, ker jim ne dovolijo verjetno čitati tujih časopisov ali pa spremljati zadev preko interneta, se ni. Najbrž je njegov trener pogruntil, da to pomaga, pa mu je dal, ni pa vedel, da to ni dovoljeno. Ne? In je, ja, tip je zgubil dve kolajni. In zaradi tega ste jo videl bo? Ne, to je druga disciplina. Ne, druga je s pištola. On model se ni več vrnil. To se, a nisem Severno Koreje, kaže imeli fuzbal, ali kaj? Ko so zginili, ki je cela ekipa šla, ki se ni vrnila. Na svetovnjima prvenstva. Ampak zaradi želje, ne zato, ker ja. Ne zato, ker so...
z Gilnikom, ja, od enkrat. Pač se dogaja, v športu se dogaja, da vedno manj sicer, ampak ja, da izkoristijo izkoristijo odhod iz svoje avtoritarne ali pa diktatorske države in potem zaprosijo za azil. No, mislim, jaz sicer... Tega niste nikoli naredili, za Slovenijo niste razmišljali, tam v Sidneju. Jaz bi azil kle v Sidneju. Ne, niti ne. Dovolj dobro se počutim, ali pa super se počutim. Koliko šusa pa je možno sprožiti s taka puška pred ne reči, da treba cev zamenati? Ja, zelo različno. Ne? Te cevi, recimo tale moja puška ima ameriško cev, čeprav je švicarska puška. Kaj bi jaz bi, da, Rajman, da je kr primest ja. V roke, pa da malo... Pa mimo grede vidim, da imate nutr, kaj enkrat bolt ven date, tiste, ja. To je, da je jasno, da je prazna cev, ne? Safety flag, to je obvezen ja. Pri nas na tekmovanjih, ne, da se vidi, da je puška, da nima naboja v cevi, ne. Zgleda, kada te že špilali kitaro. Ja, recimo, umetniški ja. Vtis. Ne? Ja, se pravi, ta cev zdrži od, če imaš srečo, če nimaš sreče, 15 tisoč nabojo, če imaš pa srečo, pa tudi 120 tisoč. Kako pa to ugotovimo, kaj, da je kaj narobe sejo, vsako leto, najmanj enkrat na leto grem na test v Nemčijo, testiramo pač pri proizvajalcu nabojo, puško upnemo, uprimeš in testiramo. Ampak to samo, če si Rajmon Debevc, ali tudi vsak, ki kupi to puško, ima ta test v... Vsak, ki hoče biti konkurenčen, v mednarodnem merilu to počne, ne? Okay. Ker pač material mora biti vrhunski. Lahko si ti super strelc, pa če imaš zanač puško, ne pomaga. Torej vsak člen v verigi mora biti dober, da veriga drži. Ne? Uh-huh. Tudi cel je ful debela za 22 kaliber. Ja, so že zračunali, da da mora biti, ne. Ja. Je pa fascinantno, ker je res vsak del je možno po sebi dodati, ne. To je tek, vse smo se premenili, prej smo začeli snemati, ampak vsak del je skoraj iz druge države. Cel je iz Švice. Ja, zdaj, kakšni si kupijo čist tovarniški izdelek, pač kar en proizvajalec dela, ne. Meni pa imajo radi, kaj se stavijo različne komponente. Ne? Tako da imam jaz pač švicarsko puško, ta švicar ugrajuje ameriške cevi, ker so najboljše. Se pravi, cev je ameriška? Ja, v sistem, to je recimo Blajker, ki je napisan, to je proizvajalec, švicarska zastavca obvezno, oni imajo radi te svoje nacionalne embleme. Kopito je francosko, Kopita je zelo en moj star strelski kolega, ki zdaj pač je res? Se vrgu v biznis, ja. In kaj so se šteje pod kopito? Kopito je, to je tole, ne. S tem, da vsi zdaj praktično streljamo z aluminijastimi kopiti, ker je nastavljanje teh podrobnosti, torej proti osebnim telesnim značilnostim je lažje kot pri lesenih. Ne. Kljuko imam tudi francosko od enega drugega proizvajalca, te merilne naprave, temu se reče diopter, ne, oziroma predni pa zadnji merek, to je pa nemški proizvod. In je to top of the top, boljše se ne da nabaviti? Mislim, da ne, ne. Zdaj, mogoče ima kdo boljšo cel, ne, če je prijatelj s proizvajalcem, to sem prepričan, poznam Švicarja, ki ima verjetno boljšo cel kot jaz, ampak ja, zelo težko bi boljš. In v čem je tista njegova cel boljša, da predvidevate? Ja, da na teh testih dela boljšo grupo zadetkov, ne, se pravi, primer te grupe, ne, mi streljamo 4x po 10 strelov z različnimi serijami nabojev in potem zbereš najboljšo kombinacijo cevi in nabojev, ne, in te grupe zadetkov so zagotovo pri njemu boljše kot pri meni. Ampak kako je to možno, da je ved za vojo, ne ter ocev, ali kako bi to? Pri temu se razlikuje, ampak le, ta material, ne, to je pač nerje večje jeklo, je ni vsak isti, te molekule, kdo ve zakaj, ne, če bi vedeli, bi verjetno delali vse enako dobre, ne, ker vsi hočemo čim boljše, ne, ampak enostavno se to ne da nares, ne. Pač sej, tudi
v avtomobilu včasih poči blok motorja, ne, pa ne veš, zakaj poči. Mm. Pač neka napaka v materialu. Ne. Yeah. Zdaj, kako tudi te cevi se to vse ročno obdeluje, vse, no, najbrž ni, eni znajo boljše, eni znajo slabše to delati. Ne. Štekam, tako kot smučarje, ko je res na rokca, ja, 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 ta zadnja vsej, pomembna. Vsi imajo pač sploh tekmovalci ročno prebrane dile, ne, potem pa seveda, kdo jih boljš namaže, ne, sploh recimo pri teku na smuč, ali pa pri biatlonu, če smo že pri športnem orožju, ne, kdo boljš namaže, ti smo bolj drsijo smuči po snegu, pa pridobi prednost. Ne. Za biatlon je pa lažje puške predvidevam. Ja, mi imamo omejeno, zanimivo, ne, mi imamo zgorno težo omejeno, ne, ne sme biti pretežka, ker lažje umiriš puško, če je težka in odsunje manjši tako naprej. Ne, pri njih je pa spodnja teža omejena. Ne. Oni jo pa seveda nosijo, ker tečejo, pa bi radi čim lažje nosili, ker jih to ovira. Pa spet je treba kombinirati pri njih. Tudi, če čist lahka puška mu bolj tam poskakuje, pač, ko prileti tja na strelski stadion, puls 160, pa to je malo drugačka. A je treba imeti skozi balistiko v glavi? Kako se to strela? Se sprot računa ali se zaupa dioptra? Ali... Zdaj, če imaš v mislih pač to streljanje po vetrovnih pogojih, ja. Mi imamo na strelišče, vsa strelišča mora biti opremljena z zastavcami, ki kažejo smer vetra. Zdaj, če si pač poprečen strelc ali pa začetnik, nimaš pojma, kaj sploh te zastavce kažejo oziroma kaj bi sploh počel s to informacijo, ki tam vidiš, ne, če jo znaš, pač vidiš, ti že vidiš, ampak moraš znati to uporabljati. Ne. Zato smo na teh zunanjih streliščih malo starejši, bolj izkušeni, imamo rahlo prednost. Ne. Ker imamo tukaj izkušen, da veš, kaj recimo položaj 45 stopinj zastavce v eno smer pomeni. Ne. In potem na podlagi tega čas je omejen, relativno kratek, potem se odločiš za taktiko ali boš čakal na stalno enak veter, ker se pač v poskusnih strelih na strelišč, ali boš pa glede na spreminjanje smeri vetra, mi rečemo senčenje, ne, shading, angleški izraz, da mal mimo pomeriš, ne, mal zamakneš pač pri nameritvi in te izkušnje ti pomagajo, koliko je treba pri različni moči vetra to početi. Ne. Kaj to praktično pomeni? Recimo v zelo slabih vetrovnih pogojih še vedno najboljši, sicer z nižjim rezultatom, ampak tisti, ki znajo to torej dobro čitati, prebrati vetrovne pogoje in to tudi pol speljati, tisti so potem zmagovalci. Ne. In kaj to pomeni z roko, recimo, so se tako majhni odmiki, ali so... Ja, majhni, seveda. Recimo na 300 metrov veter zamakne tam desetka, primer desetka je 10 cm, če je močen veter, zamakne tudi do 15 cm levo ali desno. Ne? In to je treba pri tem merjenju upoštevati. Ne? Uh-huh. Kaj pa ročaj je prav pomeri narejen z vašo roko? Ste primili neko peno in vam bolj naredili ali... Ne, roč je pač standard, pa si ga poglavno vsak obdela tako kot mu paše. Jaz smo tukaj recimo gor zalepljen skor šmirgal papir oziroma spet po slovensko brusni papir, ker imam boljši občutek. Na roki sicer malo spraska koža, ampak imam zelo dober občutek, kako točno vsakič enako prijeti. Ne? Pa da mi, če se roka znoji, da mi ne drsi. Ne? Na kakve sile je pa peteljn? To je nastavljivo. Ne? Ja. Jaz imam nastavljeno na 85 gramov. To je ful ali malo? To je neč. Malo, ja. No, recimo, biatlonci imajo težo proženja, težo sproživca omejeno, torej najmanj pol kile, ne, mora biti pri njih. Ne. Wow. Ja, tako da tudi tu je razlika. Ne, ne to je sem dotekneš, ne, to mrš ja, res. Ja, no, sicer jaz sem strelil še na 300 metrov tudi standardno puško, kjer smo streljali tudi na vojaških tekmovanjih, čeprav je disciplina enaka kot na civilnih, tam je pa omejitev teže proženja pa kilo pa pol. Ne. Ampak to se navadeš, ne, sploh pa ker je nastavljivo, je, mi rečemo, do kolena, ne, torej ker je dvohodni sproživc, je že teža proženja do tega, do kolena, ne, je toliko težka, da potem samo še malo dodaš naprej. Ne.
Wow. Se pravi, da, da vojske recimo mejujejo na, na, na gor ali na dol, najmanj kilo pa pol. Najmanj kilo pa pol, ja. In to imamo potem seveda kontrolo, ne, zdaj vsak hoče čim bolj na meji imeti in časi se zgodi tudi, da koga diskvalificirajo, ne, ker spet recimo kovina deluje v različnih temperaturnih pogojih različno, ne, in če je zelo vroče včasih, potem ne drži tiste uteži, ne drži in je tam na meji pri kilo pa pol, recimo kilo 48 ne drži in si diskvalificiran zaradi tega, tako da jaz sem imel pol. Enkrat se mi je to zgodilo, pa sem pa na kilo 70. Za vsak slučaj. Da ni težav več. Ne. To tako ne čutaš te razlike. Jaz se, zakaj je to toliko pomembno, ali, ali 100 gramov ali kilo? Razumem, da moraš bolj pritisniti, da pa kaj pa ja, tebi naredi kot tekmovalcu? Ja, to je pač v teh pogojih tekmovanja, ko je pač ta adrenalin pa napetost, ne, to je včasih ti je tudi teh 85 gramov toliko težko sprožati, ker se puška premika, ne, bi, ne, bi, bi, ne, bi, ne, in stiskaš, pač stiskaš ročaj, namesto, da bi šel ta malenkostnih tih 85 gramov, da bi dodal ti ostale, ostale mišice stiskaš in noče se sprožiti, ne, laže je, če je laže. Se pravi, to, ko čakamo biatlonce, da poči v resnici, mogoče sploh ni da cilj, ampak sam se matra s petelinom, da ga sproži. Ja, dobro, pri biatlonu je to drugačne, pri njih je hitrost zelo pomembna, ne, sploh, recimo, pri nas moramo znižati si puls, pa se čisto umiriti, oni si ne smejo preveč spustiti pulza, ker, ker se jim potem ta, to premikanje puška preveč spozna, mislim, da tam do 160, da si ga spustijo na 160, ne, in, in potem lažje streljajo. Pri nas bi bil 160 puls katastrofa svetovne razsežnosti. Kakšna je razlika tekme državnega prvenstva v Sloveniji in pa olimpijada? Pa pustimo ta pritisk, mene zanima tudi protokol pa. Ja, načeloma protokol je enak, ne. Torej pravila popolnoma enaka, sodniki so tudi mednarodni, tudi na slovenskem prvenstvu. Ne? Ja, vse je treba speljati enako, ampak ta pritisk, ki si ga omenil, to je ta odločilni faktor. Ne? Ti, tega se ne da opisati, kako, kaj se zgodi, ko se znajdeš v taki situaciji, ko, ko se odloča, ali boš prvak ali pa, ali pa ne vem, pač na smetišču zgodovine športne. Ne? To je praktično razlika, zato tudi se recimo rekordi ne tako kot v atletiki, kjer se priznajo na vsakem tekmovanju, kjer, ki je pokrito s sodniki, torej, da se odvija po predpisih njihove atletske zveze mednarodne, ne, ti lahko na, pač, na državnem prvenstvu ali pa na kakšnem majhnem mitingu postaviš svetovni rekord, pri nas pa samo na največjih tekmovanjih, torej od evropskega prvenstva gor priznavajo rekorde. Koliko pa je pri nas konkurence, koliko ljudi je, mislim, vem, da je športnega sredstva ful, vedno več, mislim, preštevilo, mislim, da smo kar visoko v Evropi. Ja, množičnost je velika, ne, zdaj pa, da bi pa dobili nekoga v svetovni špici, je pa verjetnost se seveda s številom zmanjša, zdaj, če se rečem množičnost, pri nas velika, pa če se primerjamo s Kitajsko, ne, ali pa z Indijo, ne, pri njih nastopi na državnem prvenstvu toliko, kar je veliko več samo na državnem prvenstvu, kot je pri nas registriranih strelcev v vseh disciplinah. Ne. To je ta razlika. Potem je ta piramida, je pri njih veliko večja in tudi, ko pridejo do špice, jih imajo več v špici kot pri nas. Ne. Pa koliko, elo, imamo eno absolutno številko, koliko je registriranih tekmovalcev v Sloveniji? Zdaj še te je treba biti natančen. Ne. Zdaj, ta naša strelska zveza Slovenije, ki je član olimpijskega komiteja Slovenije, je ena od zvez, ki pokriva športno streljanje. Zdaj, mi pač ta naša zveza pokriva olimpijski program, pa še nekatere discipline, ki so tudi na sporedu mednarodne strelske zveze, ki niso olimpijske, ampak potem imamo še cel kup nekih zvez, od praktičnega streljanja do neka zveza ostrostrelcev in tako naprej, tako da ne bi vedel točnega števila, ampak ja, velik nas je. Mimo grede puška, bomo jo lahko damo tudi nazaj. Ja, da name vplava. Ja, se, ja. Še kaj moramo kje omeniti, ker sem res neštekaj, to bunkico si tudi mogli sami izvrati, za zapret. Ne, to je fabrška. Ne. Klasična prija zrava. Pogač pa te nastavitve so recimo višina, to je ličnico. Hiter, ja, ličnico nastaviš. Aha, za ličnico? Za dolžino tle spet.
Pač, wow. To so take fine stvari, to je, tale, temu rečemo zaslonka, ne, mm-hmm. tole obračam. In kaj naredi obračanje? Odprtina tegale zadnjega merka se odpira od 0,8 do 1,8 mm. Ne. To je to, pač glede na svetlobo. Ni pa zuma, spremembe. Ne, nač, to je samo odprtina. Nač. Imamo pa barne filtre, ne, 12 barnih filtrov, pa še polarizacijski, tudi se lahko še špilaš, če ti všeč, recimo, mavrična barva. Povemo, koga ciljamo. To je. No, jaz še to bom povedal, kar je pri moji puški posebnega, je to, da uporabljam sistem pričvrščevanja kopita in pušk in sistema s temile. To se njih prej gleda. Ja. Temu se reče free floating action. Action je tole, pač tale del zaklepom. Običajno je pričvrščeno z vijaki na kopito od spod, no jaz imam pa cel upeto v te obroče, noter so ene gumjasti pač blaživci, tako da je tle in nobenih vijakov, samo cel je upeta v tole. Ne? To je pač mal drugačen odsun puške, potem tak občutek, mal mehkejši. In to vam paše? Ja. In tudi pol obdrži bolj cene, ker nima luken, ali... ne, nima to zveze s ceno. Koliko pa je, lahko povemo približno ceno te take puške Raimonda Debevca, top? Približno 8000 evrov. Z 8000 imaš ti top? Ja, se ti, se ti zdi malo. Ma, tako, napravim, ne vem, kolesom ali pa kaj vse lahko zmečeš v profesionalni šport, se mi zdi še za profesionalno govorimo. Ne? Ja. Ja, ampak rabiš zraven še za boj municije, ne? Ali pa več za boj municije vsako leto. Tako da. Ampak municiji pa ne filate sami pred dejem, ne? Ne, malo kalibrska se pač je fabrške izdelave, ker to je težko izdelati, ker je robni vžik. A je, to gre na robnega? Ja, ja. Tako da, ne vem, jaz postrelim do 25 tisoč kosov na leto. Ne? To je ogromno. Ja. Sem, če ste odstrelili 150 na eno streljenje, ali koliko jih ustrelili ste na eno streljenje? Zdaj so tudi ta trojni položaj so zrezali na pol, da smo prej fertik. Ne? Ja. Se pravi 450 na eno streljenje, če se vse tri položaje ne, sekup? Ne, trojni položaje, to je skupno. 150, skupno, se pravi 50 na položaj. Tako, ja. Se pravi, je to več kot 100 streljan na leto, če jih spali ste? O, precej več, ja. Pač to je vsak dan. Služba, ja, vsak dan, ja. Wow. In kaj je bolj pomembno? Je bolj puška, je umirjenost, je glava ali je rokca? Kaj je tisto, ker vem, da je s kombinacijo vsega, ampak... Torej, potreben pogoj je, če hočeš biti uspešen, da imaš material prvovrsten. Govorim za špico. Ne? Mm-hmm. Tako da vsi, ki grejo recimo zdajle, te dni se odvija svetovni pokal, oziroma ne svetovni pokal, v kvalifikacijski olimpijski turnir v Rio de Janeiro, na katerem tudi nastopijo naše tri dame. Tam imajo material, torej to, kar se tle vidi, to imajo vsi špica. Ne? Potem pa je pomembno tisto, kar odloča. Ne? Torej, tudi pripravljeni so vsi vrhunsko, torej na treningih vsi streljajo vrhunske rezultate, za biti svetovni prvak ali pa boljši od svetovnih rekordov, pol pa ta psiha, ne? Torej koliko ti zmoraš premagati to, ta stres, ta adrenalin, koliko si sposoben psihološko, dobro pripravljen, da pač tisto nijanso več pokažeš od ostalih. A pa imajo športni strelci, oziroma nasploh strelci, nega psihologa, ki to te proba te živce umiriti pri ljudeh, a to je na vsakmo posebi? Velik športnih strelcev hodi tudi, torej dela tudi s psihologom. Športni psihologi, ne? Ja, klasični, s tem, da pač more psiholog poznati specifiko športa, ne? Aha. Ker niso. Niso vsi športi enaki in ti profili niso za vsak, jaz recimo verjetno bi se težko znašel v kakšnem ekipnem športu, ker sem individualist, ne bi hotel podajati. Ja, tako da, ja, treba je odkriti, verjetno psihologi to znajo, ne? Mm. Kaj še v tvoji miselnosti ali pa v glavi malo poštelati, da, če ti kaj manjka za zmagati.
Jaz sem slišal, da ste vi odraščali na strelišče, je to res? To je tako bolj poetično povedano. No. Ja, velik časa sem preživel na strelišču. Ja. Odraščanje pomeni, da še rasteš. Ne? Jaz sem nehal rasti že precej nazaj. Odraščati, ja, začel sem pa streljati pri 8 letih, ne? Torej takrat sem še rastel. Ja. In takrat ste bili še v Postojni, je bilo tam kakšno strelišče, so vas kam vozili? Ja, zdaj Postojna je majhen kraj v tistih časih, to je bilo leta 71, 1971, da ne bo kdo 600 let nazaj mislil. Včasih me vprašajo, če sem bil na vseh olimpijskih igrah. Pa v šali rečem, da ne, v njih 1896 nisem bil, ne? Ostalih pa ja. Torej v tem majhnem kraju je bilo veliko vojske in tam, kjer je veliko vojske, seveda so radi streljali in v domu Jugoslovanske ljudske armade je bilo strelišče za zračno puško, ne? In tistega leta 71 so pionjeri, zdaj jim niti ne rečemo več tako, ne? Ampak mlajši dečki ali pa dečki zmagali na ekipno na jugoslovanskem prvenstvu, ne? Torej v taki 20 milijonski državi je bil to dosežek, kljub temu, da so bili to pač mladi. Ne? In vsi smo vedeli za to in vsi smo se hoteli preizkusiti v športnem streljanju. Ne? In jaz sem bil med njimi. Vem, da sem prvič, ko sem prišel na strelišče, sem moral 2 ure čakati, da sem sploh na vrsto prišel. Dobil sem pač tisto osnovno zračno puško, bil sem tako majhen, da sem nisem imel v roki držal, ampak sem imel kar na pultu in nisem se nač izkazal prvič, ne, benih. Torej, nisem tak velik talent, da bi že prvič pokazal sposobnosti, ampak to me je tako nekako čaralo, da sem pač želel in hodil 3-krat na teden, je bilo to takrat možno in vsaki čakal v vrsti, da sem lahko prišel na vrsto, ne. Ja, pa še stric mi je za 8. rojstni dan kupil zračno puško potem. Se pravi, on vas je dokončno kužil. Ker Postojna takrat, kaj to je bila, res je bilo vojska ogromno, ne, iz celo Jugoslavije. In je pol, tudi v Jugoslaviji se mi zdi, da je bil ta šport veliko bolj cenjen kot v Sloveniji, saj občutek se zdi, in da je bila kar močna konkurenca. Sploh zaradi skupne države, ker je bilo v vseh športih večja konkurenca. Ne? Jaz bi težko rekel, da je bil bolj cenjen, mogoče je pač takrat bil bolj podpiran, ker je to mogoče spadalo k nekemu konceptu obrambnemu, ne? Torej, da znajo vsi rokovati z orožjem. Ne? Potem pa o osamosvojitvi, pa mislim, da je to postal tudi eden od množice športov, ki nažalost nismo medijsko atraktivni, ampak potem, ko osvojiš kolajno, pa kljub vsemu dosežeš enako mero spoštovanja kot v kakšnem drugem športu, če si pač olimpionik. Ampak medijsko ne atraktivni zato, ker je pač težko zraven komentirati, ali je... Na, recimo, prej si omenil Pikado, ne? Zdaj, Pikado, če gledaš na Eurošportu, ne, je, mislim, ure in ure ga vrtijo in ga folk gleda, ker... Se mi je zabavno, ker folk pije zraven, navijajo... Ja, ampak jaz mislim, da je catch v tem, ker so odprte stave, ne? Aha. Stave prinašajo denar, denar je povezan s televizijo, ne? Tudi golf recimo, ne? Golf ima svoj kanal, ne? Ali pa več kanalov televizijskih, ker lahko gledaš golf. Ne? Jaz bi rekel, da je to dolgočasno, ne? Ampak načeloma je pa spet denar tisti, ki privlači, torej stave, denar, milijonske nagrade, milijoni ustvarjajo zvezdnike in to ljudje radi gledajo, ne? Tako kot nek reality show. Ne? Pa če bi se tarče malo menile, da ne bila sam črna pika, ampak recimo obraze, ja. Pa oblike. Ja, to je pač, to je že druga tema, ne? Ni glih tabu, ampak nimamo mi povezave s tem, ne? Saj jaz ne vidim. Ne? Ampak ja, verjetno bi se dalo prodajati, ampak ne bi bilo etično. Ne? Američani imajo, gledam čas jaz, kakje strelišče, pa kakje preizkušaj, kaj so oni sposobni kot tarče prodati, je neverjetno. Ja. Folk to kupuje, mislim, od A do Ž. Ja, vse se da. Vse se da prodati, če se poveže z denarjem. Kaj bi pa Raymond Debevc najraj strelil, a je ta črna pika čisto dovolj, ali bi vseeno bile vse žitve prijetne? Ne, mislim, to je moj način življenja. Torej, streljanje v tarčo, vedno si najdeš lahko nek
motiv, ki je v obliki nekega rekorda. Ne? Tudi ta moj zadnji dosežek lansko letni, ko sem postavil svetovni izenačil, ne? Ker se boljše ne da ustreliti, torej 600, rezultat 600 od možnih 600 krogov, ampak vedno torej zraven imamo še podatek, ker streljamo elektronske tarče, o številu notranjih desetk. To pomeni, na tej tarči na 300 metrov je desetka premera 10 cm, notranja desetka pa 5 cm. Število notranjih desetk odloča, če je rezultat enak. Torej, če bi še kdo ustrelil ta rezultat, bi bil boljši tisti z notranjimi, z večjim številom notranjih desetk. Mušev, po staro, po starem. Torej, jaz sem jih imel 34, ne, tukaj so še možnosti izboljšave. In torej, vedno je nek motiv še malo izboljšati, še bolj, torej še bolj biti natančen. Torej, to je šport točnosti, natančnosti, dobre koncentracije in vedno se da še kaj izboljšati. Ampak strela se pa na največ 300? V naših disciplinah pod okriljem Mednarodne strelske zveze, ISSF po angliško, je 300 metrov najdaljše razdalje. Bila je pa ta disciplina včasih tudi olimpijska, ampak so jo zločili leta 72 na zadnje v Minknu. Koliko je pa paca na 300 metrov pred 22 kalibra? 22 strelamo na samo... A ja, ne, sorry, ja, se ne bi nije sledi. V bistvu se niti ne ukvarjamo s tem, ne, da bi točne podatke vedel, ampak zagotovo je ta parabola kakšnih 75 cm, sigurno. Kako se ne ukvarjate, kaj ne ciljaste in morate ja, to ampak, računati? Ne, ampak ne, ni nam treba računati balistike, tako kot strokovnjaki za... In pa se ne gre ravno, ali to po feelingu? Ne, bi... ne gre ravno, ampak imamo te naprave, to si nastavimo, se, ne, potem pa... pač vidiš, kaj se dogaja v vetru, recimo, pa v svetlobnih spremembah. In recimo na 300 metrov, ko ste ciljali, vi ste ciljali direktno v luknjo ali mal gor in mal pol itak zaradi vetra malo stran? Torej, ta dosežek je bil dosežen v Bakuju. Baku, glavno mesto Azerbejdžana, se imenuje tudi City of Wind, ne, tam skozi piha, torej tam je težko streljati. Ampak kaj se je zgodilo? Tisti dan, to, oziroma tisto jutro ob 9 smo začeli tekmovanje, se je malo zaoblačilo, torej je bila idealna svetloba, se ni noč tarče oblačala in nehalo je pihati. In bil je en tak presledek med stalnim pihanjem dobro uro, ko ni čisto nič pihalo. Ne, in to je predstavljalo idealne pogoje za vse enake, ker spet tega nismo še nič obdelali, ne? Recimo, imaš srečo, pa strelaš kje ob zidu, pa se ta veter razbije in nima moči in imaš prednost, ali pa strelaš na sredini strelišča. Ne? Torej, v teh idealnih pogojih so pogoji za vse enaki, torej najbolj fair tekmovanje, kar jih je bilo. Ne? Ampak je bilo treba ustreliti za zmagati absolutni rezultat. Ne? In to sem ga dosegel edin jaz. Dva moja zasledovalca sta ustrelila en krok manj, torej eno devetko od 60 strelov. To je bila ta razlika. Torej, jaz sem izkoristil to priložnost v brezvetrnih pogojih. To pomeni, da je bilo treba stalno meriti idealno, vse poravnati, najbolj umiriti vse. Torej, nič taktike praktično, ampak čim bolj speljati tehnično vseh 60 strelov v tem omejenem času 50 minut. In s temi, ko rečete vi, mušev, vi ste jih imeli največ? Ali ne, nisem jih imel največ. Tistih ima več. Če bi jaz ustrelil eno devetko, bi bil tretji, ker sta imela oba zasledovalca. Ne, mislim, sem notranjih desetk. Ja, oba sta imela več notranjih desetk, kljub temu, da sta imela eno desetko manj, sta imela notranjih več kot jaz. Ne? Torej, tle bi jaz zgubil. Ne? Wow. Ampak, kaj se tudi, mislim, jaz se predstavljam, da človek je skozi fokusiran na nekaj, da je tudi, moraš biti perfekcionist. Ja. A tudi, ja, nekaj moraš biti, ker je to res, ker se moraš umiriti, moraš nastaviti, moraš svoje orožje poznati, vsake spremembe videti. A ste tudi v privat življenju perfekcionist, da vsaka linija, ki ploščica ni ravna, da vam začne, da vam to dvigne puls? Puls ne dvigne, ampak ko stopim v prostor, najprej pogledam slike, če niso poravnane, jih moram poravnati. Ne? Recimo pri nas? So dobre. Okay. To je pač značajska lastnost, take stvari, pač, ne vem, težko bi se opisal. No, drugač pa ja, točnost je zelo pomembna, žena je zanič, ko sta glih komika, ne, profesor Baltič si izmišljuje
besede, ne? Slovenske besede in imamo eno, so mi določili eno super besedo, ki bi ne, jo on lahko opisal, ne? Točnoba, ne? Torej, ni, tečen sem na točnost in to bi bila točnoba, bi bila prava beseda za to, ja, pač vse more, vse je odmerjeno, ne, jaz pač imam tisto odmeren čas v finalu, recimo za en strel 50 sekund, ne moram reči, si bom malo zamudil, ne, ni šans, ne, pač to tako je in to ti more biti ne obveza ali pa breme, ampak enostavno življenjski način, ne, jaz če se najavim recimo za finale, imamo report time, pol ure pred začetkom, če se najaviš, si takoj kaznovan, minus dva kroga, ne, to je enostavno, takih stvari si ne smeš prvo še, tudi dan sem prišel minuto prej sem, ne. Ja, ja, je ful disciplina v tem, kaj pa kot šofer, ker men delujete res najbolj meren model, kar sem jih v dolgocaj da spoznal. Kot šofer pa mogoče včasih si malo spucam, ne. A ja, okay. Ker nek maret, pa ne. Ja, če sem sam v avtu, tudi malo preklinjam, ne, seveda na druge, ne, nase, ne. Ja, ni, tle nisem najbolj umerjen, rad hitro vozim, ampak seveda v okviru predpisov, recimo. Seveda, ne, seveda. V Nemčiji si dam, ne, v Nemčiji si dam duška, tam ni, recimo na avtocesti. To pride tri črtice, ne. Ja. Mol pohodati plin. Izkusil kdaj to? Ne, nisem se že po Nemčiji furo. Sem se pa hitro furo, nekaj drugi. Ja. Kaj pa drugi šport je? Ali je to streljanje toliko bilo poglobljeno, da ni bilo cajta za, ne vem, drsati, plavati, smučati? Ma, mislim, osnovne stvari ja, še v otroštvu, ampak potem je res, je to taka, bom rekel, časovno ti toliko zame, da nimaš časa se veliko ukvarjati. Zdaj, ko sem pač upokojeni športnik, si veliko časa vzam za pohodništvo oziroma tudi Kaj. Kakšno malo bolj zahtevno turo, tudi zimske ture po kakšnih grapah in tako naprej. Ja. Recimo najvišji vrh zaenkrat triumf vaš? Najbolj, kar cenim od svojih dosežkov je zimski vzpon na Triglav. Ne? Ampak, iz kje pa? Ja, od odspot, ne. No ja, ampak iz kjere strani to? Ja, po zimi se gre iz Krme, ne, s tem, da Krme zdaj ne plužijo po zimi, ker je to Triglavski nacionalni park in je treba štartati kar daleč in to je bilo za prehoditi tja pa nazaj 31 kilometrov in za povspet se 2100 metrov višinskih Triglav je po zimi zahteven, ker je pač poledenelo vse. Tega si sam nisem upal in v dolgih vožnjah, ker se vozimo po Evropi s kombi, zaradi orožja je to najlažje, sem zaupal to svojo željo, da bi šel na zimski vzpon šefici, oziroma vodi strelstva, tako v športni enoti kot Strelski zvezi Slovenije, Andrej Vlah, in ko sem se upokojeval, je ona se dogovorila s mojimi kolegi iz športne enote, da so mi podarili vodstvo izkušenega vodnika za zimski vzpon na Triglav in to sem izkoristil, zato sem tega še posebej tudi vesel. Drugač pa ja, na kakšnem 3000-aku v Avstriji, ampak to so ponavadi take ture, tam so višji hribi, ampak so običajne ture, kot pri nas na nižje hribe. Ne. Koliko je trajal ta vzpon, ker po zimi se mi zdi, da kar... Ja, to smo speljali v enem dnevu, ne, ampak štart ob 2 zjutraj in povratek ob 8 zvečer. Wow. Ja, to je zahtevno, pa cepin se mrš naučiti uporabljati. Ja, res je cepin s tem, da še z enim kolegom s katerim običajno hodim v hribe, on seveda nima časa med tednom, tako da za vikende. Naj jo je navezo, torej varovanje, ne? Ker tam na tistih prečkah zdrsneš sam enkrat, ne? In se ne vrneš več. Sam iz tega navezovanja, jaz nisem nikoli v hribih na Triglav, bom šel, evo, sem bom šel poleti za začetek. Ja, poleti sem bil že večkrat. Ja. To je. Nisem nikoli štekal to, če se vsi navežijo, pol če jedan pade, potegne celo grupo dol, kaj? Niti ne, ker pač vsi ostali tudi držijo, ne more 80 kil potegniti, recimo, če jih je 6 v navezi. Jaz sem tudi bil malo skeptičen, ampak je ta en vodnik,
ki je najo dva navezal, se je on v teh kritičnih predelih, pač, ker je to sneg palet, se je on sidral, ne, in je, jaz sem ga prašal, to zadrži, če zdrsneva oba, ne, je rekel, zagotovo, ne skrbeti. Ja. Ampak radi hodite v hribe, kjer ni ljudi, a pač sam, da se gre? Najraj grem v take, kjer je manj ljudi. Ne. Zdaj, brez zahtevne. Ja, čist brez ljudi, zelo težko. Tiš, ja, to je postal nacionalni šport. Seveda je postal tako popularen, zato, ker so lepe slike gor v hribih. Ja, ja. Si potem na socialnih omrežjih vsi potem. Yes. Nekdo objavi lepo sliko, ki je na kakšni skalci in potem vsi drvijo na tisto skalco. Virka planina je zdaj le katastrofa. Žafrane slikate. Jo, zdaj, še malo pa bo, pa bo golica. Ja, ne, res je katastrofa. Jaz mislim, da se začeli omejevati, ampak ni videti. Jaz se furam mimo, jaz sem zanč rabil, mislim, da pol ure več do doma. Sam, to je, ja, tam čez Kranjski rab. Ja, obo in bo, kuk pa. Ko vidim človeka, ki ima 150 kil pa je v gozerih, mi je, vem, da je zaradi Instagrama pršel, ker tam prelahke se poti. Ja. Ko v Mrzli gori izga človeka, na srečo, recimo. No, na Mrzli gori, nažalost, še nisem bil. To je ja, ful lepa. Ciljev, ja. Ful lepa. No, jaz sem pa na Golici bil, recimo, Instagram motivo, ampak nisem vedel. Je rekel, bratu, si bil na Golici? Ne. Pa veš, kaj je tam? Ne. Kaj pa je? Ja, zdaj je nekaj šneki cajta in mi ni povedal in sem mogel gibati. Jaz sem mislil, da je gor neka razstava umetniška, da je nek kip, da nekaj so naredili in pol, ko sem videl to... Si ujel pač, svetenje narcise. Sem ujel te narcise. Jaz še ne. Celo belo goro in pol, ok, fascinantno, ampak niti približno nisem poštekal, da bi lahko bilo sam neka naravna danost, ki je časovno menil. Skor roč ne vidiš več, kaj je tukaj ljudi, ne? Ja. Tako da kar fajn. Ma se pa tudi sam športno trgovino z vsemi pripomočki, tako da vseeno to znanje ste izkoristili in ja. Daje ste naprej. Koliko časa zdaj že ta biznis v pogonu? Ja, jaz sem ekonomist po izobrazbi, tako da sem združil, torej plača v vojski ni bila glih zelo velika, ne, da bi se dalo zelo dobro živeti od nje. Zato sem odprl trgovino, že tik pred osamosvojitvijo, že leta 90, že kar dolga doba. Ker sem pa zdaj upokojen, je nov direktor moj sin, Andrej, žena je pa tudi že zaposlena tudi od samega začetka. Se pravi, familiarno podjetje to? Ja, to je zelo majhen biznis. Ne. In to vse je športno? Izključno se ukvarjamo s prodajo stvari, ki pride v poštev pri športnem streljanju, predvsem ali pa 90% za olimpijski program. Aha. Vsi, ki pridejo kupiti, vas želijo, da so tam, da izbirajmo, da vprašajo. Tam si reče, ja, torej, veš kaj, jaz bom fotra po čaku, sorry. Ja, želijo na svet, veliko jih želi slišati na svet ali pa se pomeniti z mano, tako da nekaj pač pomaga tudi v poslu to, torej to ime, ne. Ja. Te olimpijske paramon debelce športno strelce, ja. Se mi zdi, da je kar... Eni pa hočejo kupiti moje puške, samo zato pač niti niso strelci, ampak če kdaj večkrat slišnično vprašanje, če kakšno svojo puško bi prodal, da bi jo imel, ne, mu je to. Recimo to za spomin. Ja, tudi ta bo enkrat na prodaj, ker ne bom mogel več strelati. Zdaj je bila 8 čukov in potem bo Raimond rekel, zdaj, kaj moja je 28. Ja, recimo Jan Železni, to je metalec kopja, ki je zmagal v Sidneju. Čeh je prodal svoje kopje, sicer na dražbi, ne, za dobrodelne namene, je stržil 90 000 evrov. Za eno kopje? Za eno kopje, ja, ki zagotovo manj stane v prosti prodaji. Ampak zato, ker ga je on vrgul, ne, torej tisto kopje, s katerim je zmagal na olimpijskih igrah, je doseglo posebno ceno. Ampak kak je pa to, ker se je človek sprav, verjamem, ful priprav za olimpijske, ampak sam, da nisi... Že enkrat je nebrž zelo zanimivo iti, ampak da greš večkrat in kak je tudi vzdušje na olimpijskih? Ali se vse živčni ali tako se veterani, ki je že tak, ne, ta zadnjic sem, se bo? Živčni so vsi, ne. Saj tisti, ki niso prišli samo zaradi Kubertenovega načela, važno je sodelovati, ampak tisti, ki imajo nek cilj pred sabo, dan danes so taki vsi, ne, že recimo vsi to olimpijske komiteja Slovenije je tako, da ne more nekdo na srečo iti na izlet, ne, tja, ampak nekdo, ki ima želje in cilje po visoki uvrstitvi in seveda so vsi živčni, ker ali želijo
se čim boljši izkazati, ali pa da jih je strah, da jih ne bojo kregali. Oziroma jih imeli za turiste na koncu, če bojo imeli zelo slabe dosežke. Ja. Živčni so tudi šefi, trenerji, vsi so živčni. Ja. Mislim, na koliko? Na šestih, ali? Ne, jaz sem bil na osmih. Ja. Na osmih? Jaz sem slovenski rekorder tudi po tem, torej po številu udeležb na olimpijskih igrah, ampak to je spet pač specifika strelstva. V svetovnem merilu pa do takih velikih števil udeležb prihajajo samo še konjeniki, torej dresurno jahanje je. Ja, ampak sam unika jahaj, kojno... Ne konji. Ne, konji ne zdržijo toliko. Pa jadravci, ne. Tako, ja. Torej, trije športi. Čeprav jadranje je kar fizično zahtevno, ne? Je, ja, ampak je, recimo, en avstrijski jadravc ima 9 udeležb, pa en strelc ima 9 udeležb, največjih ima pa en dresurni jahač. Ian Miller iz Kanade je bil pa 10-krat na igrah. To je lepa, dobra, če računaš, da vsaka 4 leta ja. So igre treba 40 let točno. Več tekmovati. Bolje povedno, koliko medalj si bolj dejansko osvojil, ne? Vi ste jih 3? Ja, ali si mogoče, če bi že na prvih igrah osvojil 3, pa bi mogoče se kopal v slavi in bi prej nehal, ne? Bi kaj drugega pol počel, kdo ve. Katere... Tako da meni je uspelo šele na 5 igrah osvojiti prvo kolajno, pa potem... na 6, ne, pa potem še na 7, pa 8. Po 8, se pravi Peking, London, Sydney. Tako. Najboljša, mislim, najbolj žlahtna je 2 Jurija, ne, Sydney. Tako. Je tudi, so bile te olimpijske igre vam tudi najljubše zaradi tega, ker je bila prva olimpijska, pa zlata? Ja, to je zagotovo, ne. Prve ne pozabiš nikoli, torej nisem pozabil niti prvih igr v Los Angelesu, 84, tudi prve kolajne ne bom nikoli pozabil in to je seveda špica moje kariere. Pa tudi ponavadi bolj strelam tam, kjer se dobro počutam. No? In v Sydneyju je tako nekako vzdušje tako. Ljudje so zelo prijazni, vsi ti prostovoljci, torej tisoči prostovoljcev, to je pa jezik tudi seveda, ker se lahko sporazumevaš, ne, med tem na Kitajskem, vsi ti prostovoljci noben nač ne zna jezika, ne, torej moš obvladati pantomimo. Tako nekako zelo dobro sem se počutil, v super spominu mi je lepo je tam v Sydneyju, sploh je mesto veličastno. Pa kjer je bilo pa vam najboljš? Ja, kar Sydney bi dal na prvo mesto. Ja, pa dobro sem se v Londonu počutil. Ne. Čeprav sem v Pekingu tudi kolana dubo, bi ga kar bolj nekako ga odrivam na stran. Ne. Kitajce, kukor gledam, ko ljudje potujejo, tja so ful presenečen lih na temo, ja, da je vse drugače, kakor sem mislil, da bo. Da se ne moraš ne zmeni, pa to. Na Kitajskem. Ja. Ja, danes se že zmeniš, ker imajo vsi pač na telefonih translatorje, tako da tudi hočejo kaj povedati, sam pokaže v angleščini napisan. Ja. Kar me negativno preseneča, ne, ali pa to pomeni, da mi ni všeč, je ta njihov nadzor. Ne. Uh-huh. Ne povem, da sem bil na zadnje na Kitajskem leta 2019 oktobra in to v Wuhanu, kjer se je rodil ta nesrečni virus. Bili smo pa na vojaških svetovnih igrah, torej to je rang, kar se tiče števila nastopajočih športnikov in tudi športov, rang olimpijskih igr. Ne. Tam je bilo 10,000 športnikov, olimpijska vas, ki se sicer ne reče olimpijska, Vilič, ampak sam Atlet Vilič, ne, in vse je pač podobno kot na olimpijskih igrah, ampak ta stopnja nadzora, recimo, ne, torej mi vsak dobi akreditacijo, v tej akreditaciji ugrajen čip. Jaz, ko sem šel v mesto in smo se odpravljali na podzemno, ne, tam je pač zaradi varnosti bila kontrola, posod so pregledovali torbe, pa vse rentgen, vse, ampak že ko sem se bližal tej kontrolni točki se je gor na ogromno zaslonu pokazala moja slika. Ne. Torej, že nadaljavo so prebrali moj čip, to je bilo 2019, ja, v Wuhanu, prebrali moj čip in so vedeli, kdo prihaja. Ne. Torej, vse pod kontrolo. Ne. So vsi bili Raymond. Ne, ampak recimo isto, vstop v muzej, ne. Pa šli smo v en muzej, isto. Torej, s tem čipom so točno vedeli, kdo prihaja
ne vem, kje so bili ti senzori, da so me... A ni to fajn, da vas tako pričakuje, da vejo, kdo pride, da vejo, super, prihaja človek z olimpijsko medaljo. Ja. Mogoče to, ker ste dobili v Pekingu medaljo, vi ste pač tam neka nacionalna zvezda in sploh ne veste, ne? Ja, mogoče. Kaj pa smog? Smog je tudi nebrž, ali se ga spucali? Zdaj tako, v Pekingu recimo, ne, jaz sem bil na predolimpijskem turnirju v Pekingu aprila, igre so se začele 8. augusta, ne, ja, tako je, 8. Takrat je bil zrak tak, da čeprav je bilo sončno, ne, ampak to je bilo ena sama megla, ne, pač nisem vedel, kaj, kako bi to poimenoval. Ne. Ko smo prišli na olimpijske igre, sončno, krasno, čiste ozračje, ampak oni so zaprli vse fabrike, ki so povzročale te izpuste za tist čas, bilo je prekrasno, ne, ja. Samo tisti čas. Ne. Kaj pa prehrana? Zdaj, eni obožujejo, pač potujejo na Tajsko, pa jejo street food, ne, jaz nisem klih pristaš tega, pa da bi imel želočne težave na sami tekmi, ne, ker je čas omejen, ne moreš laufati na stranišče vsakih 5 minut, ne. Sploh v te opremi, ki imamo, ki smo bolj kot roboti, ne, v njej, nisem nač tega prinesel sabo, ampak ja, imamo te jopiče, pa to je zelo trdo vse in se težko premikati v tem. Tako da v teh vaseh, če recimo stanujemo, torej na olimpijskih igrah ali pa evropske igre in tako naprej, so te vasi, niso vasi, ampak naselje za športnike, je tudi kuhna, kjer dobiš praktično za vsakega, kar si želi, od halal, se pravi za arabce, za vzhodnjake, ali pa McDonald's, ali pa kar hočeš lahko. Ampak kdo pa kuha to? Ja, organizator pripravi in kuhajo. Ker ti bi lahko bistvo, če je za vse, je za vse skupna kuhna? Ja. Če bi hotel, bi lahko ena država pač uničila druge ekipe, sam s kuhno. Mislim, če bi bili podli, ne? Ja. Bi mu sam dal malo dopinga v hamburger. Verjetno bi bilo možno, ne? Zato tudi, recimo, ko si glih doping omenil, ne? Meni je recimo rekel, svetoval enkrat na doping kontroli, da naj na doping kontroli dobiš pač pijačo, če ne moreš odtočati takoj, ne, kar se ponovat zgodi. Je rekel, ne jemljamo samo pijačo v stekleni embalaži, ne, ker je rekel, se zgodi tudi to, da ti šprico noter, v plastiko noter špric nekaj, če ti hoče kdo škoditi. Tako da verjetno se to dogaja, ne, zdaj. Ja. To se dogaja v športih, kjer je velik denarja v igri. Ne? Pri nas. Pikado, recimo, ja. Da je upir noter. Dvomam, da bi bil v strelstvu kdo tako škodoželen, da bi... Ja, sem, če je pa velik denar noter. Ja. Če pa vprašanje miliona, ne? Ja. Prej smo se ene vice pravili v milijonih, bi pa tudi bil kdo pripravljen to narediti za milijon, verjetno. Ne? Kako pa so denarne nagrade? A so, recimo, zdaj, ko ste zmagali v Bakuju, kle je bila verjetno neka denarna nagrada, ali ne? Ne, pri nas na tekmovanjih, ki pod okriljem mednarodne zveze, ni nobenih nagrad. Ne. Zdaj lahko imaš kakšne pogodbe, sponzore, da kaj malega dobiš. V primerjavi, recimo, z drugimi športi so to zanemarljivi zneski. Pa so pa organizatori manjših tekmovanj, kjer so kakšne tudi manjše nagrade, še najbolj se je skazal v Kuvajto in Šejk, ki je svojega žepa po nagrade, pa to je spet, recimo, ranga $5,000, prva nagrada, ne? Kar je za neke športe se niti iz fotelja ne dvignejo, ne? Za take denarje. Ne? Ampak niso vas vam kul hote najed, da, kot tester je pušk? Ne, zdaj, proizvajalci včasih, ko naredijo nov model, malo z veseljem podelijo te puške brezplačno, ne, ampak jaz nekak nisem tisti, ki bi rad preizkušal nove stvari, raje vzamem preizkušene, ne, torej nočem biti tesni strelc, pa zraven reklamo delati, pa biti zadnji, ne, recimo, če ni material dober, raje vzamem to, kar je preverjeno. Ne. Pa je pol po medalji v Sidneju ta prepoznava se tako dvigalna, da se vam je življenje vsaj malo spremenilo? Ja, zagotovo, ne, torej ljudje me ne prepoznajo na ulicah, v hribih tudi, pač tam je bolj tak, ker ni množice, ne, če koga srečaš, če pravim, da hodim pod poteh, kjer je manj ljudi, ampak ja, srečuješ ljudi in veliko ljudi me prepoznajo, pa malo poklepetamo, ne, in ja,
v tem smislu. Ne. Zdaj, mogoče sem malo lažje tudi sponzorje si dobil. No. Ja. Pa kredit na banki pa? Še v življenju nisem kredita vzel. Pa da je vojski slabo. Je bila ekonomist je. Ekonomist. Ja sem ekonomist, ja. Je bila pa banka moj sponzor. Ja. Svoje čase. Točno, ja. Prav spomnim se. A je ta puška, s kjero ste osvojili zlato medaljo v Sidneju, še doma ali je šla za masne denarce nekemu kolektorju? Točno tako. Res? Ja, prodal sem jo. Zbiral, takoj po? Ja, ne takoj, ker sem še z njo streljal še dve leti. Potem je prišel en z željo izrazu in jo je kupil. Ampak ne Slovenc? Ja, Slovenc. Slovenc. Ampak nisem tega človeka pol več videl. Tako da ne vem, aj ta puška še v Sloveniji, ne. Je pa prišel z željo. Ker obstajajo očitno ljudje, ki kupujejo te stvari. Ja, mislim, ljudje zbirajo vse sortne. Jaz sem včasih zbiral nalepke z pivovskih flaš. No, to... Hobi so razni. Ja, ja, ja. Je pač bil praktičen razlog, ko to gledaš in rata zanimivo in rečeš, ja. Zakaj pa ne bi ja. Tega zbiral. Torej, tist, ki zbira take rekvizite, mora imeti velik denarja. In kaj so še odkupili od vas iz želje po zbirateljstvu? Poleg puške. Torej, kakšno puško prodam, tudi pač te kose opreme, recimo strelski jopič, rečemo mi. Ne. Tudi ga je že kdo kupil, sam zato, ker gor piše debevec. Ne. Mm. Drugač pa včasih dam kakšen kos, manjši, recimo strelsko rukavico za kakšne dobrodelne namene, pač da se to proda na aukciji. Mm. Pa je vsa oprema iz Sidneja že razprodana ali ni bilo tako hudo? Strelski jopič in strelske hlače iz Sidneja sem podaril muzeju, športnemu muzeju. Dobre. Tako da ni. Torej, to je edino, kar je še, da se da kaj videti. Ne? Uh-huh. Drugega nimam. Kaj pa te iz Londona pa iz Pekinga, ko ste zmagali z njimi? Tisto iz Pekinga so mi ukradili, če prinesem zgodbo. Ja. Ne? Ja. Imel sem vlom v trgovino, ker sem se ravno vrnil pred olimpijskega turnirja v Londonu, strelil sem še vedno z isto puško kot v Pekingu in nisem imel ključa od tega skladišča, oziroma garderob, kjer sem puščal orožje in opremo, sem to pustil v svoji trgovini in tisto noč do naslednjega jutra so mi vlomili v trgovino in pobrali tudi to puško. Ne. In so tisto ostalo robo, ki se je ukrajalo, zračne puške, strelske rukavice, to trgovsko robo sem uspel dobiti nazaj, moje puške pa ne. Res? So mi jo pa ponujali v odkup. Ne. Ampak je nisem hotel za tak denar kupiti, sploh sem jim pa povedal, da ker sem jo že odjavil, zdaj to ne dovolj na trgovini z orožjem, ampak vsem sem vrgu še trnek, da sicer je puška zdaj že mim, ne, ker ni več, so že novi modeli in tako naprej, da nisem pripravljen tok dati, ampak da pol bi pa dal recimo zaradi neke sentimentalne vrednosti, ampak niso hoteli spustiti cene. Ampak kak ste pa dobili ono nazaj? Ostalo? To je pa tudi, mislim, to je taka zgodba, ki bi lahko ure in ure v njej pripovedoval, ker je, mislim, noro, ne. Zdaj, tista dva, ki sta vlomila, so jih dubil, ne, prek posrednih dokazov od teh baznih postaj, ki so locirali telefone. Zanimivost je, da sta bila oba zapornika, ampak sta imela vikend dopust. Ja. In sta pač se še za vikend ukvarjala s tem, kar najraj počneta. Ampak dobro, pustimo to. Ne. Nit sem zgubil. Ko smo že govorili. In kako ste dobili nazaj to kako sem dobil nazaj, ja. Ko sem se vračal z svetovnega pokala v Minhnu, dobim klic na telefon, ne, jaz sem bil za volanom in se oglasim in pravim, jaz sem ta pa ta, Klemen se je predstavil. Ne. Jaz imam pa ene informacije, ki bi vas mogoče zanimale. Ne. Kaj pa ja prav vem, kje je ta roba, ki vam je bila ukradena. Sem kako pa to veš? Ja prav vem, pa lahko povem, kaj je bilo in začne naštevati. In sem rekel, to je vse res, je ta že nekaj ve. Ne. Sem rekel, zdaj sem za volanom, počaki, ali pa me poklič zvečer, ko prijem domov. Ne. In jaz takoj pokličem kriminalista, s katerim, ki je delal v tem primeru, sem rekel, kaj naj naredim? Ja je rekel, tlej, poskusi se zdilati, ne. Ponudi mu neki denarja, ne, pa boš videl. Ne. In res jaz pač nekaj ponudim denarja, še obenem je povedal, da nimajo nobenega, oni imajo registrirane informatorje. In je rekel, da njim ni nobeden od registriranih nič ponovil. Da je enega kolega, da je sicer nekdo klical, ampak če je neregistriran, oni ne smejo z njim nič delati, ne, da se moram jaz sam zmeniti z njim. Ne.
torej špicli se reče takim, ne, po slovensko. In sem, jaz sem se zdilo, ne, jaz sem mu pač ponudil nek denar, mal hotel malo več, jaz sem ponudil malo manj, sva se pač po ekonomsko, ne, scenkala. In sem rekel, kako pa bo to, rekel, naj te nič ne skrbi, prav ti boš dobil svoje, pa on pa jaz po denar prišel, ne. In točno tako je bilo, ne. Jaz dobim eno jutro klic od kriminalista, našli smo vašo robo, bomo pripeljali, boste identificirali, tako naprej. Kje se pa pistili, kaj pred policijske za Rajmonda? Jaz sem vprašal, kje ste pa, kako pa ste najdel? Je rekel, dobili smo anonimni klic, da je v eni garaži, na dobro vem, da je nekdo, da je videl tam neki. Ne? In so prišli tja in ali da je celo vlomno. V glavnem, ko so prišli tja, so bila vrata odklenjena, te garaže so noter našli vso robo. Ne? Pa koliko je bilo to? To je bilo dosti komado? Ja, zračne puške so bile, ne vem, koliko je, ne, 6 pušk, pa tiste druge robe, pač strelske rokavice, ki so vse recimo leve, ne, ki z levo roko puško držiš, najbrž so videli 30 rokavic, pa niti zadelati niso, ki so vse leve, in menega para, nač ni bilo, ne. V glavnem, ja, jaz sem to dubil nazaj in kaj zdaj? Naslednji dan pride tip v trgovino, gledava ženo, nek mišičnjak, sem rekel, kaj pa zdaj, zdaj bi pa taki hodil v trgovino, ko se nimamo robe za, za taki. In pride na vrata in je tako malje jecljav, ne, zato sem ga takoj po glasu pripoznal, pravi, jaz sem pa Klemen. Je prišel po denar. Znaš, nič se ni sekeril, da bi kaj pa vem, tam so pač nadzorne kamere, znaš, prišel je po denar. In sem mu rekel, le, jaz sem dubil vse, razen svoje puške, ne, in ker sem ti povedal, če bo vse, ti bom vse dal, kar sva se zmenila, pa ker ni puške, ti nam tok dal, ne. Poleg tega, ker nisi nič poklical, nijam zdaj denarja, ne. In je rekel, prav, bom prišel pa jutri še enkrat. In je prišel naslednji dan, je prišel naslednji dan še enkrat. In jaz sem mu odštel denar, ne. In to je bilo to, ne. To ste res pošteni z, tako, jaz ste sem brez računa, ne. Brez računa. Ne, poteka. In potem žena še nekaj, pač, hotla biti gobčna, ne. Valjda, ja. Ja. Koga bojo ustrelili njega? Tako puto, tih bot, ne, tih bot, ne. Fant je bil močen. Je rekla, pa kaj je to, pa ni pošteno. Ja, je rekel, jaz moram preživljati družino, ne. Je rekel, ne, on, pač, to je posel, ne. Ja, in potem so me enkrat klicali, z nacionalnega preiskovalnega urada, ne, pridem na prepoznavanje nekoga, ki naj bi to izdal, ne, in ga ni bilo med njimi, ne. Torej, nikoli več v življenju ga nisem videl. Je moj pa bi ga pa verjetno prepoznal, ne. No, potem sem pa, čez eno leto, sem dobil pa ponudbo, pa za to puško, ne. Od izga drugega? Ne, od drugega, ne. Je poklical najprej, da če me zanima, ne, ajde, pa prit, ne. In je prišel tip in je pokazal slike, točno v kovčku je bila takam, ko ste ga videli, puška, vse noter poslikam, točno tako, kaj je bilo, ne. Sem rekel, ajde, zanima, ne. No in potem je bilo to, ko sva se pogajala za ceno, ne, se nismo spogajali, ampak jaz, ker so nadzorne kamere, je prišel naslednji dan še enkrat, ne. So ga kamere posnele, jaz sem šel pač v ta center nadzorni, kjer so kamere na strelišču, in smo poklicali kriminaliste in sem šel na prepoznavo. In sem ga prepoznal, torej so ga imeli že v kartotekah, sem ga prepoznal in smo imeli soočenje na sodišču, ne, ampak spet nač, ne. On je rekel, jaz sem sam dobil klic, pa to so mi poslali. In ne more in sem si sprintil, nič, lej, tam smo. Pa smo še klepetali pred sodiščem. Tudi kriminalist zdrav, nič, lej. Prosti, Rajmo, res ne moram nič kaj navediti. Nič, noben se nič nasekira, nič, lej, nobenih dokaz. Pa gre za orožje, ne, če tako pogledaj. Se vem, da, mislim, kot prvega, komu ga bojo prodali naprej? Ja, samo zbiralcu, brez samo, papirov. Ja, pa še on ga nauk, če je resen zbiralc, ga nauk kupil, ko vedno. Ja, ne, zdaj, ne. Kupijo tudi ukradenega Van Gogha, sicer ga pol pokažejo samo posvečenim osebam, ampak to je ta občutek, da imaš ti neki tazga, česar nima. Po mojem tako je kupil prvo puško, je kupil zdaj še to, ali pa bo zdaj, kaj je slišal to zgodbo. Ne, ne vem. Kaj še pa je bila ponudba, koliko je bila vredna ta puška, recimo? Koliko ste vi dal za njo takrat? Meni so ponudili 4000 evrov, če jo odkupam, ne, za 4000, če sem rekel, ne, da jim dam 2000, ne. Vredna je bila pač nominalno vse to, kar, če hočeš novo puško kupiti več, ne. Ampak je bil star model, res, torej, če bi jo prodajal kot puško, običajno rabljeno puško, verjetno ne bi več kot 2000 mogel za njo dobiti, ne. Glede pa na to, da je to bila puška z zgodovino, s preteklostjo, ne, s kolajno na olimpijskih igrah, je pa zagotovo med v kakšnih krogih vredna tudi več. Tudi jaz, če bi osebno sam prodajal, kot tako puško bi več iztržil za njo. Ne. Ja, valjda, itak.
The best. Raymond, pristreljali smo se do konca, evo, da v žargonu. Hvala, da ste si vzeli čas v tem prenatrpanem urniku upokojenca. Sej, vredno res manj časa, ne? Ja, zdaj sem bil za vikend v hribih, oziroma nekaj smo plezali, sva plezala s prijateljem, tako da aktivnost je pomembna, ne, da nisi sam pred televizorjem doma na kauču. Štoro, doma ste sine, da so prevzeli biznis in ženo dovodi naprej, da se lahko vi sprehajate okoli, ne, tako prosto. Janoč, veliko sreče v pokoju, ne? Pa čim bolj mirno, ker vemo, da zdaj šport se dali malo na stran, ker ne gre več tako, kot je šlo nekoč, ne? Iz več razlogov. Ja, odklapljam se počas, ne? Da ni prevelik šok, ne? Tako kot vsi odvisneži. The best. Dobro. Vi se pa dajte naročiti na naš kanal, dajte nas poslediti, všečkati na Instagramu posod, pa pejte nas pogledati v gledališče, dokler smo. Pa Raymond, dajte roko, ko ga vidite, to je res legenda, nacionalni zaklad. Čau. Adio. Femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.